Namen festivala je v bistvu zavedanje, da mariborska scena obstaja, da je tu ogromno glasbenikov, ki ustvarjajo. Samo če prištejemo, da smo našteli več kot 70 bendov v Mariboru, ne, je to, če prištejemo v preprečju 4 člane na bend, je to kar masa nekih ljudi, ki ustvarjajo, se pravi, ki svoj prosti čas ne posvečajo zgolj gledanju televizije ali karkoli, ampak zgrabijo za inštrument, za mikrofon ali karkoli in ustvarjajo. Ne. In to se mi zdi nekaj najbolj pomembnega. Ne. In kar pa je druga stvar, zakaj pa sploh ta festival je, ne, da pa se to predstavi javnosti. Ne. Ker se mi zdi, da se javnost, širša javnost nekako ne zaveda, da je taki potencial v Mariboru. In če bodo le nekateri prišli, že zgolj zaradi eksperimenta, ne, če mu to izvali pri njih, da pridejo vsem poslušati ta festival in slišati, da v Mariboru imamo dobre bende, bomo dosegli mega dosti. Zakaj pa se festival zgodil, oziroma se bo zgodil še le letos? Sedaj na sceni si ti prisoten že koliko, več kot desetletje, letos pa prvič. Zakaj tako pozno? Ne vem. To je pač, zgleda, pač morajo neke stvari dozoreti tudi v naših glavah, ne. Potem moramo povedati, da je festival obremenjen z, kljub temu, da vsi sleherni bend nastopa brezplačno, bojo tu nastali stroški, saj bomo posneli zgoščenko, kompilacijo, posneli bomo DVD, se pravi, dali smo neko dodano vrednost. Potem je pa tudi za nas kot organizatorje smo morali dozoreti, da smo postali dovolj zreli, da organiziramo recimo eno tako razpravo, na kateri bomo neke tehtne argumente podali, povabili dovolj tehtne sogovornike in podobno. Ne? Če greva k tej razpravi danes, bilo je zato en kup organizatorjev, pa se pozna, da ste še vseeno na zelo različnih bregovih. Pa vseeno za tako, rečemo, malo sceno, malo mesto. Ja. Kaj je razlog? Moram povedati, da prvi razlog je to, da sem pri povabilih izbiral ravno takšne, ki smo na različnih bregovih, da se srečamo na eni taki razpravi in da bo mogoče to prelomnica za začetek nekih dogovorov, pogovarjanj. Pa čeprav mislim, da je dobro, da imamo popolnoma različna stališča, ker to tudi potem posledično omogoča raznoliko sceno. Ne? Ker če bi mi bili totalno homogeni, pa sami prijatelji bi se same iste stvari dogajale. Ne? Tako pa mogoče vseeno različni pristopi, različne metode in podobno. Ne? Torej, če potegneš črto pod to razpravo, kaj bi izpostavil iz vsega skupaj? Jaz sem več kot zadovoljen v bistvu z učinkom te razprave, ja, sej, razstavili smo se tudi, ne. Posebej tudi, ker so bili nekateri iz publike vključeni v to razpravo in da smo nekako načeli vsaj to problematiko, v kateri se za šankih, ne vem, ali pa nekje v zaprtih prostorih, ali pa po telefonih razpravlja že dolgo časa, vsi nekaj šimfajo, vsi nekaj govorijo, takšna je scena, vse je vriti, vse, ne. Dejansko pa se mi zdi, da so stvari pozitivne. Mogoče je res imela razprava malo negativno konotacijo, ne, malo neki prizvok, da je vse slabo, ne, ampak v bistvu pri takih razpravah pač poskušamo govoriti o problemih, ne. Pozitivne stvari so za nas samo po sebi umevne in razmerje, kaj se bo na tem festivalu dogajalo, se pravi, en dan omenjanja slabih stvari in pa 3 dni pozitivnih se mi zdi več kot dobro. Nimamo nekih bistvenih ciljev, ne. Upamo, da se bo mogoče razširil festival izven rockerskih vod. To bomo poskušali drugo leto doseči z povabilom mogoče kakšnih drugih organizatorjev, drugega tipa organizatorjev, ki mogoče sploh tudi na razpravi nismo videli, ne, pa da bi morda naredili še kakšne bolj usmerjeno tematsko dneve. Ne. To je neka širitev festivala. Drugače pa ni nujno, da imamo neki point, ne, če bomo videli zdaj v 3 dneh, da se imamo fajn, pa da je to vse skupaj v redu, se mi zdi, da se bojo bendi pa mi radi spet odločili za ta festival, če ne pa tudi ni nujno, se kdaj še spet zgodi. Okay,